Načelnik generalštaba Slovenske vojske, generalmajor dr. Andrej Osterman, načelnik prihaja v spremstvu poveljnika 72. brigade, brigadirja Franca Koračina. Poveljnik teritorialnega polka, polkovnik Vasilije Maraš, pripadniki teritorialnega polka 72. brigade in nevoj Franca Uršiča, postrojeni, pripravljeni na začetek slovesnosti, vroča nadporočnik Dušan Babič. Slovenske vojske, za koga? Za Slovenijo! Sledi himna Republike Slovenije, ki jo bo zapel pripadnik Slovenske vojske, višji štabni vodnik Jože Novak. Ni dočakata, da kodr sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan, da rojak prozbo vsak, ne vrak le sosed bo mejak, da rojak prozbo vsak, ne vrak le sosed bo, ne vrak le sosed bo mejak. Osnovno poslanstvo teritorialnega polka je civilno-vojaško sodelovanje. Pripadniki Slovenske vojske se zavedamo pomembnosti podpore strani civilne sfere. Iz nje prihajajo namreč državljani, ki jih oblečemo v vojaško suknjo. V svojih obrambnih silah pa morajo državljani prepoznati vrednoto, ki ni sama sebi namen, ampak je namenjena njim in obrambi naše skupne domovine. Dobar dan in prisrčno pozdravljeni. Ko sem bil v strani poveljnika teritorialnega polka 72. brigade Slovenske vojske, polkovnika Vasilija Maroša, povabljen, da v imenu županov občin iz območja Dolenjske in Bele krajine spregovorim na današnji slovesnosti o sodelovanju Slovenske vojske z občinami oziroma da povzamem vtis in oblikujem dejstvo dosedanjega sodelovanja teritorialnega polka 72. brigade z občinami ter prebivalstvom znotraj njihovega prostora, sem najprej pomislil na to, da to ne bo enostavno. Toda ob razmišljanju o prehojeni poti Slovenske vojske, o njeni vlogi znotraj posamosvojitvene časovne dimenzije in o vseh njenih dosedanjih transformacijah, sem kmalo ugotovil, da je kaj reči. Za Slovenijo! Za opodelitvi priznanj poveljnika teritorialnega polka številka nič 94 do 4 skozi 2015 do 649 z dne 2.10.2015 za zasluge pri razvoju in krepitvi Slovenske vojske ter teritorialnega polka in za izjemne dejanja, za uspehe pri opravljanju vojaške službe, za športne dosežke, civilno-vojaško sodelovanje in mednarodno vojaško sodelovanje ter ob odhodu iz enote, poveljnik teritorialnega polka, polkovnik Vasilije Maraš, podeljuje naslednja priznanja. Bronasto medaljo prejme Stanislav Brinjevec,
Bronasto plaketo prejme inženirska četa 72. brigade. Pohvalo poveljnika prejmejo Majda Adamov, Janez Crnčič, Marko Črnčič, Janez Dragovan, Tomaš Jerele, Mitja Kralj, Alojz Lovrin, Mihajl Meško, Cerila Ozimek, Bojan Pejčič, Robert Povše, Boris Stariha, Đurđica Vide. Zahvalno listino prejmejo Alfons Bašković, Peter Cesar, Darko Grubačević, inženirska četa prve brigade, Stanislav Jakše, Maksimilijan Kristan, Suad Muslimović, Rok Novak, Ivan Petančić Ičo, Anton Turk, vod brezpilotnih letal prve brigade, Miran Zupančić, druga pehotna četa 10. pehotnega polka prve brigade. Teritorialnega polka 72. brigade, praznujemo vašo obletnico, je za slovensko vojsko pomemben dan. Toliko bolj, ker je dogodek, ki ga danes krati obeležujemo, zbuja pri pripadnikih vojaške organizacije kolektivni duh, občutek predanosti lastni enoti in domovini, odločnosti braniti simbole in domovino pred katerim okoli nasprotnikom. Polkovnik Vasilije Mareš, poveljnik teritorialnega polka 72. brigade, predajam ti vojno zastavo. Rad, hvala, nosili bomo spomin. Za koga? Za Slovenijo! Za koga? Za Slovenijo! V celoviti uresničujemo poslanstvo, ki se nanaša na civilno vojaško sodelovanje. To delamo uspešno, na trenutke tudi čaramo, da lahko izpeljemo vse naloge. To zmoremo, ker delamo skupaj in za skupni cilj. Ponosni smo nase ter pripravljeni na nove naloge in uspehe. Hvala za strokovno in uspešno opravljeno delo, tako vam, pripadniki teritorialnega polka in enote vojašnice Franca Uršiča, kako tudi vsem enotam vojašnici in ostalim enotam, ki nas podpirate, upravi za obrambo in sodelujočim v procesu civilno-vojaškega sodelovanja. Na skupnem delu bomo zmogli doseči cilje, ki so pred nami. Pri tem iščemo sinergijo ter medsebojno podporo in sodelovanje ob zavedanju, da smo del skupnosti, v kateri živimo. Naprej zastava slave, v boj junaška kri, za blagoroče tjave naj puška govori.
za orožjem in desnico, desimo vragu grob. Za pisatri pravico, ki tirjajo naš dom. Naprej za stave slave, v boju naška kri, za blagor domovine, naj puška govori. Na današnji dan teritorijalni polk 72. brigade slavi svoj dan, dan enote, ki ima tradicije v 4. oktobru 1990, ko so bili imenovani novi poveljniki oziroma vršilci dolžnosti poveljnikov pokrajinskih štabov sedmih pokrajin. Pri nas je bil to imenovan rezervni major Albin Gutman, ki je kasneje postal načelnik republiški general štaba in tudi upokojen kot general podpokovnik. Za nas, pripadnike tega polka, še posebno zato, ker nas je večinoma veteranov vojne za Slovenijo, je ta dan zelo pomemben in ga se z veseljem spominjamo. Podeljeni prapor pa nas še bolj spodbuja za delo v naprej na našem osnovnem poslanstvu, to je civilno-vojaškega sodelovanja in predstavitve slovenske vojske in možnosti, ki jih nudi slovenska vojska. Boj teritorialne obrambe na Dolenjskem od leta 68 v treh obdobjih do 73, 74, 79, 80, 90 in potem tudi v vojni in pa štabih, ki so bili potem. Osnova zbirke je tu že napravljena, ki so nam je vstopili veterani, ko je bila napravljena ta zbirka za 10. obletnico vojne za Slovenijo.